Rodnost v Sloveniji pada. Lani se je rodilo najmanj otrok v zadnjem stoletju. Celotna stopnja rodnosti je že vse od 80 let bistveno pod stopnjo 2,1, ob kateri bi se prebivalstvo naravno obnavljalo. Naravni prirast je negativen vse od leta 2017, mladi pa se medtem za otroke odločajo vse kasneje ali pa sploh ne. Za življenje brez otrok sta se odločila tudi zakonca in podjetnika, 35-letna Mojca in leto starejši Jure Žove. Veliko in dolgo sva razmišljala, ali si res želiva otroka, pripovedujeta Mojca in Jure Žove. Potem, čez nekaj let pa sem dejansko začela malo bolj kritično pristopiti k razmišljanju in sem ugotovila, da meni to ne ustreza oziroma niti ne čutim tega materinskega nagona, kot ga ostale ženske mogoče čutijo, tako da sem se potem najprej pri sebi odločila, da jaz ne želim imeti. Pol pa mislim, da sva se kar nekako dopolnila tukaj. Tako je. In pri meni je bilo enako s tem, da jaz na začetku niti nisem čutil te potrebe, da bi imel otroke. Med njunimi prijatelji takšnih, ki bi se odločili za življenje brez otrok, ni prav veliko. Mislim, da na prste ene roke lahko mogoče preštejeva tiste, ki so se odločili za podobno pot. Nizka rodnost povzroča hitro staranje prebivalstva. Če je danes starejši od 65 let vsak peti prebivalec Slovenije, bo leta 2060 že vsak tretji. To seveda pomeni vse višje izdatke za zdravstvo, nego, dolgotrajno oskrbo in še zlasti pokojnine. Po drugi strani se upadanje rojstev kaže v pomanjkanju delovne sile. Slovenija je zato vse bolj odvisna od tujih delavcev. Največja ovira pri odločitvi za starševstvo so, kažejo raziskave, predvsem stanovanja, ki so mladim nedostopna. Mladi, če nimajo rešenega stanovanjskega problema, se bodo težko odločali za družino. In pa drugo, treba je razmišljati, kako mladim omogočiti, da se hitro, tam nekje sred 20-ih, tudi pač materialno in karierno postavijo na noge. Fokus bo reševanje stanovanjskega problema, fokus bo karierna pot. Pol, ko smo stari enkrat 35-40, pa za otroke malo pozno.